Naslov, ki ste ga, ki ga vidite, ne, je na nek način provokativen, namreč govorimo o tem, da je voda življenje. Pogostokrat pa bi lahko tudi rekli, da je voda, če rečem tako, tudi vzrok smrti. Zato sem izbral ta kitajski pregovor za sam začetek tega predavanja. Pravzaprav, kaj si želimo v zvezi s tem, kakšna vodna okolja si želimo, je seveda na nek način bolj kot ne antropocentričen pogled. In ta antropocentrizem nas pravzaprav vsakodnevno obremenjuje, ko preprosto ne moremo razumeti stvari, ki se nam dogajajo vsakodnevno in vse bolj, bi rekel, tudi problematično. Tema, ki sem jo izbral, je seveda široka. Samo en delček tistega, kar je kolegica profesorca Dermastja povedala, kaj vse počnem, bi vam danes predstavil. Namreč upam si trditi, da imamo vsaj, kar se tiče naše države, pa še marsikje druge po svetu in v Evropi, iz leta v leto vse več težav na celinskih vodah. To se pravi tako na jezerih kot vodotokih. In moje razmišljanje danes je predvsem, bi rekel, tudi sporočilo, da absolutno večina stvari, s katerimi se danes srečujemo, kot problemi celinskih voda, ne moremo pripisati posledici podnebnih sprememb. In sem eden mogoče redkih, ki absolutno opozarja na to, da ta mantra podnebnih sprememb lahko predstavlja tudi probleme tako upravljanja z vodami, kolega Turk je govoril o morskih ekosistemih, še posebej pa to lahko predstavlja velike težave pri upravljanju s celinskih voda, kajti neposrednih vplivov ne moremo tako jasno definirati, kot pogosto želimo pravzaprav s to mantro podnebnih sprememb vse težave, s katerimi se soočamo, pripisati temu. Torej, eden od velikih problemov, seveda, ki jih sam vidim, je to preprosto znanje o tem, kaj sploh ekologija voda dan danes predstavlja, kako te spremembe razumevamo, kako jih vidimo in kako to biosfero nasploh spremljamo. To je, mislim, da je eden od osnovnih problemov, ko se pojavljajo seveda potem različna razmišljanja o tem, ne da bi imeli osnovna znanja. In če samo nekaj teh težav, ki jih jaz vidim tudi v naši državi, ki absolutno nimajo neposredne zveze samo s podnebnimi spremembami, je pravzaprav naš odnos do samega okolja, odnos do vodnih ekosistemov kot takih in posledice, ki jih zaznavamo, so pravzaprav rezultat naših aktivnosti, človekovih aktivnosti. Če pogledamo samo nekatere od njih, eutrofikacija jezer. Eutrofikacija jezer je v Sloveniji v veliki večini, bi rekel, stvari povezana s tem, da preprosto odvajamo in ne čistimo odpadnih voda tako, kot bi jih morali. To se pravi, hranila prihajajo v stoječe vode in posledično govorimo o eutrofikacijah vse od alpskih jezer pa tja do nižinskih jezer. In to je eden od velikih problemov, ki bi jih sorazmerno enostavno lahko rešili, samo popolnoma drugačna strategija bi morala biti, kar se tiče odvajanja in čiščenja odpadnih voda. Ne vas spomnim, da v tej naši prelepi državi, ki jo proglašamo kot zeleno, čistimo manj kot 50% odpadnih vod. Vse ostalo gre v naravo in v kakšno naravo, predvsem v vodne ekosisteme. Druga zgodba, ki jo pogostokrat izpostavljam kot vedno večjo težavo tudi v celinskih vodah, je pa vnašanje tujerodnih vrst, vseh mogočih, tudi rib v Alpske jezera, v katerih dobro poznate te zgodbe, bodi si zavestno ali pa naključno.
To so težave, ki nimajo nikakršne veze s kakšnimi drugimi vzroki, kot pa samo z nami, ker želimo pravzaprav neko dobrobit za sebe. Dalje se mi zdi, da smo v državi še vedno pravzaprav pod vplivi mikrobiološke oporečnosti, predvsem podtalnih voda. Ne zavedamo se tega dovolj. In ta mikrobiološka oporečnost nima nič s tistim znamenitim zapisom vode v ustavo, za katerega sem bil vedno kritičen in še danes sem kritičen in trdim, da ta zapis v ustavo ni prinesel popolnoma nič dobrega, kvečem slabega. To se pravi, o tem bi tudi lahko samo eno predavanje samo na to temo naredili. In prav ta mikrobiološka oporečnost je nekaj, kar pravzaprav v Sloveniji predstavlja kljub vsemu lahko težavo v mnogih okoljih. Pomislimo na naselja pod Krvavcem, pomislimo na Postojensko regijo in podobno. To je nekaj, kar pravzaprav neposredno vsi doživimo. Dalje. Veliki pritiski na vodna okolja so z hidromorfološkega vidika. Premalo se zavedamo, saj imamo različna civilna gibanja, civilne inicijative in tako naprej, ki se pravzaprav bolj kot ne lokalno spopadajo s to problematiko hidromorfoloških sprememb. Bodi si, da gre za reguliranje, za gradnje pregrad in podobno. Ali je to strokovno vprašanje, ali je to vprašanje kapitala, sploh ne bom razpravljal, ker je pravzaprav vsem popolnoma jasno, da je strokovno gledano stvar razjasnjena glede tega, kaj predstavlja tekoča voda in kaj predstavlja stoječa voda, ki nastane po neki gradni pregrade. In pregrado narediti je najmanjši problem. Rešiti akumulacijo za pregrado je pa velik izziv. Še vedno imamo zelo neurejeno odvajanje meteornih voda s cestišč in parkirišč. Poglejte samo Ljubljano, poglejte ceste okrog Bohinjskega jezera, boste ugotovili, da se vsa ta voda iz cestišč in parkirišč, konkretno v Triglavskem narodnem parku, kjer leži tudi Bohinjsko jezero, odvaja preprosto v jezero. In potem se sprašujemo, odkot imamo probleme v Bohinjskem jezeru, ki se zadnjih 10 let tako rekoč primerno stara, kar seveda z drugimi besedami v ekosistemskem smislu pomeni, da se bogati shranili. O neurejenem čiščenju odpadnih vod tudi v naši lepi planinski naravi sploh ne bom govoril. Triglavski narodni park se bo zdaj prizadeval, oblikoval je skupino strokovnjakov, ker bom tudi sodeloval, da bomo to problematiko rešvali. Dalje, ekoturizem. Ekoturizem je nekaj, kar je pravzaprav neka floskula, ki jo vse bolj ponavljamo, tudi v državi. Ekoturizem ne obstaja. Ni ekoturizma. Vsak turizem je pritisk tak in drugačen na kakršnakoli okolja in v primeru turizma, ki smo ga imeli v preteklosti, so bili to pretirani pritiski. In če gledam samo Posočje, se kot raziskovalc oziroma ekolog, ki se ukvarja tudi z vodnimi ekosistemi, tekočimi vodami, seveda vedno vprašam, kje je zdaj tisto, kar pravzaprav še predstavlja tako imenovano Gregorčičovo Krasnasi Bistrah Čiplanin. Daleč od tega. Torej, stvari niso tako enoznačne, kot si jih pogosto predstavljamo. Dalje, kmetijstvo, ki predstavlja v Sloveniji največji potencial bremen za površinske vode, predstavlja tudi potencial bremen za podtalne vode. Če omenim samo umetna gnojila, gnojevko, ki neposredno vplivajo na biodiverziteto. Kdo v Sloveniji ne pozna problematike črnega močerila, ki ga je kot podvrsto opisal profesor Sket, imenoval ga je parkelj in ta parkelj pravzaprav izginja. Izginja zaradi kmetijske rabe, preprosto zaradi enega velikega kapitalskega, kapitalske inštitucije, ki pravzaprav se ukvarja z predelavo, pravzaprav ustvarja neko sekundarno breme, ki ga imenujemo gnojevka in deli kmetom to brezplačno. In tako bomo zgubili zadnjega uretenčarja endemita Slovenije, črnega močerila, zaradi take rabe.
da v drugi gnojevki ne govorim v Sloveniji. Slovenija ni samo zelena dežela, ampak je tudi polita dežela z gnojevko. Ne pozabite tega. In v tem so veliki problemi, ki se dotikajo tudi naših podtalnic, ki so vir pitnih vod. Kajti te vode pijemo. In v gnojevki ni samo organska snov in tisto, kar bi rekel, tisti, ki gnojevko zaznajo, bi rekel, vonjalno, ampak so seveda v gnojevki ostanki veterinarskih zdravil, rastnih hormonov in vseh ostalih stvari, ki jih uporabljamo pri vzreji živali. V Sloveniji govorimo o čistilnih napravah, pa moram povedati, da v večini primerov ne gre za čiščenje odpadnih vod. Angleško se temu reče water treatment plant. In mi smo treatment, ki v angleškem izrazju seveda pomeni obdelava, prevedel preprosto v čiščenje. Torej, s tem na nek način tudi prebivalstvo in vse ostale pravzaprav zavajamo, da slovenske vode čistimo. Pa sem prej povedal, da jih samo 50% odpadnih voda iz gospodinstv vodimo na tako imenovane čistilne naprave. Mi samo odstranjujemo organsko breme. In naslednja zgodba, ki pa me ravno tako seveda skrbi v prihodnje, je pa nepopoln monitoring novodobnih polutantov. Kaj vse predstavljajo novodobni polutanti, o tem zdaj težko govorim, lahko bi pa samo izpostavil motivce endokrinega delovanja, poljudno poznane kot hormonske motilce in ostanke fitofarmacevtskih sredstev. In to, kar je prej profesorca Dermastja povedala, da sem tudi član fitofarmacevtske komisije pri ministrstvu za kmetijstvo, moram povedati, da nažalost ta komisija ne obstaja več. Namreč ukinili so nas, ker smo bili preprosto preveč, bi rekel, pozorni na to, kar se na tem področju dogaja, ko smo preprosto uporabljali in torej zakonodaje drugih držav in smo preprosto sprejemali vsa fitofarmacevtska sredstva, tudi v okoljih, ki seveda v slovenskem smislu predstavljajo drugačne okolja. Torej, osnoven problem, ki ga jaz vidim pri celinskih vodah, je povezan preprosto z onesvaževanjem površinskih in posledično pitnih voda. In tudi ta pogosto izpostavljena zgodba, da je Slovenija bogata z vodami, seveda nima neposredne zveze s kvaliteto teh voda. In ključno pri tej kvaliteti je organsko onesnaženje z mikrobiološkim. In s tem se še danes soočamo in se bomo tudi v prihodnje in gradnja komunalnih čistilnih naprav in samo to absolutno ni rešitev. Torej, mi moramo te stvari na drugačne načine. Prejšnji teden smo imeli mednarodni kongres o vodah, ker smo še kako izpostavili to problematiko in tudi kolega iz Nove Zelandije, ki bi jo imel za izjemno razvito v tem področju, je govoril, kako so v zadnjih nekaj letih imeli strahotne težave z mikrobiološkim onesnaženjem. In take težave seveda se dogajajo tudi pri nas. Da ne govorim o kemijskem onesnaževanju, seveda, ki pa je povezano z novodobnimi, tukaj sem vam nekaj naštel, novodobnimi onesnaževali. Motiv, kot sem prej omenil, motivci endokrinih sistemov, težke kovino, fitofarmacevtska sredstva, ne nazadne hranila in pa seveda tisto, s čemer se tudi sam ukvarjam, torej posebna onesnaževala, kot je živo srebro v primeru Slovenije, ki je v Soči, seveda pa tudi, kot je kolega Turk pregovoril v slovenskem morju, ravno tako prisoten kot metilno živo srebro in zadeva ni tako nedolžna, kot bi si predstavljali, seveda ga zasledujemo že dolga leta povsod in ena od težav, ki se v tem kontekstu pojavlja v Sloveniji v zvezi s kemijskim onesnaževanjem, je seveda bioakumulacija, ker biologi dobro vedo, kaj to pomeni, torej vnašanje nevarnih snovi v organizme in pa še pomembnejše kot bioakumulacija je pa biomagnifikacija, ker pa seveda pomeni, da se po prehranskih verigah ta zadeva kako bi rekel, povečuje njen problem. In ta Minamata, ki je japonska zgodba, seveda je del tudi našega slovenskega, da rečem temu, posočja. Kaj so pa ukrepi?
Absolutno gledano z vidika kmetijstva, kar se tiče kemijskih stvari, je sprememba kmetijske prakse. Ampak s čim se danes kmetijstvo ukvarja? Ukvarja se s podnebnimi spremembami. Ukvarja se s tem, kako bomo zagotovili več hrane in ukvarja se s tem, kako bomo to hrano pridelali z več vode. In tudi v Sloveniji se ukvarjamo s tem, kako bomo gradili večje akumulacije in zadrževalnike vode, da bomo lahko namakali kmetijske površine. Če mene vprašate, absolutno zgrešeno. Tukaj sem v konfliktu tudi s kolegi na biotehnički fakulteti zagotovo. Torej, gre za spremembo kmetijske prakse in čez eno besedo povzamem, ne morete v stepi gojiti vodoljubne rastline, ampak v stepi rastejo žita, torej stepske rastline. In dokler te kmetijske prakse ne bomo preprosto razumeli in spremenili te navade, seveda se ne bo nič zgodil, ampak bomo gradili zadrževalnike vode, da bomo še večje količine vode obremenili, shranili z vsemi ostalimi fitofarmacevtskimi sredstvi in jih potem vračali v krog. Kajti samo en krog vodni je prepoznan. To se pravi od padavin, penetracije, podtalnice in ponovne rabe. En krog je. Torej, če onesnažimo površinsko vodo kakršnokoli s kmetijsko dejavnostjo ali katerokoli drugo dejavnostjo, se nam to vrne kot bumerang. Torej, način življenja je tisto, ki v današnjem času, torej še ene 5 minut imam, rad bi povedal, če bo kakšno vprašanje, bi rad že takoj v začetku poudaril, kajti oburi, ko je predvidena ta razprava, kolegica Dermastja verjetno ve, imamo še nek drug dogodek, ki se ga bom udeležil in se na žalost v to razpravo ne bom mogel vključiti, ampak bom pa jutri na okrogli mizi, mnogi poslušalci bojo še, a ne tudi jutri, prisotni pa bom še jutri kaj na to temo komentiral. Tukaj sem samo vam hotel izpostaviti to pestrost onesnaževalcev, o katerih sem govoril, z rdečo so napisani tiste, ki jih v Sloveniji absolutno nismo rešili. In spomnim se razmišljanja delegacije iz Brusla, ki se je pripeljala na letališče v Graz in se je potem iz letališča v Grazu z avti peljala v Ljubljano, kjer je bil sestanek, v katerem sem tudi sodeloval in so rekli, veste kaj, ne potrebujemo nobenih podatkov o osebnosti hranilnih snovi v vaših vodah in tako naprej. Vse smo videli na poti, ko smo se v Ljubljano peljali, številne cisterne, ki so razlivale gnojevko. Torej, poslušajte, to so resni problemi, s katerimi se soočamo. In na nek način rad bi se vrnil, mislim, da imam še 5 minut, če se prav spomnim, ne, časa, kolegica Dermastja, 5 minut lahko še vzamem, ne? No, ali pa 3. 3 minute. 3 minutke bi rad povedal tudi na temo te trajnosti. O tem bi lahko enkrat tudi naredali eno zgodbo, namreč trajnostnega razvoja. Kaj je pravzaprav zgodba tega trajnostnega razvoja? Rad bi jasno poudaril, da to nima nikakršne zveze z naravo, pogosto ne tudi okoljem, ampak je trajnostni razvoj značilna zgodba razvoja človeške družbe, kajti v konceptu trajnostnega razvoja narave nimamo. Imamo samo koncept razvoja človeške družbe v tem, kaj se bo zgodilo s človeško družbo in kako se moramo obnašati, da se to ne bo zgodilo. Kaj pa vse ostalo? In nekaj seveda, kako razumem spreminjanje narave. Urejeno, kaotično, dialektično. Se je treba vprašati. In drugo vprašanje, ki se pogosto krat izpostavlja, je čista voda, čista reka. Ne obstaja ta termin. Poslušajte. Vsaka voda je za neke namene primerna in tudi kot biologi ali pa ekologi dobro razumemo tudi anoksična okolja, so okolja polna življenja in zato ne moramo govoriti o mrtvi reki. Mrtva reka z anoksičnega vidika je še kako živa in tako dalje in tako naprej. Kaj je želja, ki jo imamo in kje ne bi začel, voda ne more biti kapital posameznika, korporacij ali pa držav. Ali je, se pa vprašajte vi. Na to vprašanje ne bom neposredno sam odgovoril. Torej, voda ne more biti kapital posameznika, korporacij ali držav. In zdaj se vprašamo, v kakšni fazi smo. In v trajnostnem razvoju ni hvala. Prej, ali bomo ostali v čovnu
na tej vodi, bo voda še vir življenja, a se v ta čoln potopil, v koktejl osnaževalcev, je pa odvisno samo od nas. In kdo bo preživel? Narava zagotovo. Hvala lepa.